Sem Jure Vrhovnik, prihajam iz 4P Diha, ki deluje v okviru Fakultete za elektrotehniko v Ljubljani in sem koordinator projekta Digital Regions, ki se izvaja v okviru programa Interreg Europe. Sam program je sestavljen oziroma ga sestavljamo 8 partnerjev. Partnerji so iz cele Evrope, se pravi Portugalska, Španija, Irska, Romunija, Bolgarija, Nemčija, Švica in pa Slovenija. In so tudi po tipu inštitucij, ki so komplementarni, tako da lahko zajemamo celotno verigo vrednosti na področju digitalizacije oziroma vpeljave industrije 4.0 v mala in srednja velika podjetja. Kaj je pravzaprav cilj našega projekta? Je, da bi skupaj z tistimi ključnimi deležniki, se pravi tistimi, ki oblikujejo politike na področju inovacij in pa vpeljave digitalizacije, naredili takšne programe, takšne akcijske načrte, ki bi malim in srednjim podjetjem omogočalo hiter preskok oziroma prestop v digitalizacijsko dobo, se pravi, da začne uporabljati prednosti industrije 4.0. V okviru projekta Digital Regions je bila izvedena tudi raziskava, se pravi, raziskavena analiza stanja po vseh državah, se pravi, po vseh 8 državah, v povezavi uporabe digitalizacije in industrije 4.0 in pa se pravi mikro, malo in srednjih podjetij. Rezultati so pokazali, da je v Sloveniji celo 20% podjetij, mikro, malo in srednjih podjetij, ki ne poznajo izraza oziroma ne poznajo vsebin industrije 4.0, kljub temu, da so samo proizvodno podjetje. Tisti, ki so prepoznali oziroma ki poznajo to tematiko in vse prednosti, ki jih digitalna transformacija prinaša, pa imajo v skoraj 60% velik problem, kako jo implementirati. Tako je cilj našega projekta, da na podlagi teh analiz pripravimo digitalne akcijske načrte, ki bodo deležnikom oziroma tistim, ki na nivoju države odločajo o politikah, dali podlago, kako oblikovati razpise, projekte, podporo, da bi naša mikro, mala in srednja podjetja čim hitreje in čim učinkovitejše vpeljala digitalno transformacijo. V okviru 4P Diha vas vabimo, da sodelujete v tem projektu in tudi drugih naših projektih, ki so vezani na digitalizacijo, digitalno transformacijo, ne samo mikro in malo srednjih podjetij, se pravi gospodarstva, ampak tudi vseh drugih sfer javnega življenja. Se pravi, govorimo o občinah, javnem sektorju, šolstvu, in skupaj, tako da bomo skupaj pripomogli k temu, da se naša družba, se pravi Slovenija kot takšna, čim prej digitalizira.